Dobro jutro, 5:30 je šele, ampak jaz že grem v hribe. Zdaj prihaja tisti čas, ko je treba zgodaj vstati za v gore, ker so jutra najlepša in ker je popoldne rado nevihtno. Ja, lahko bi štartal še kakšno uro prej. Tole je Zoisova pristava, danes planinski dom, grem pa na Malo Golico pogledat, če je še kaj narcis. Letos je bilo bolj malo pomladnih dni v zadnjem mesecu, tako da naj bi se zavlekle še v mesec junij. Tole je alternativna pot, recimo ji tako, malo daljša kot tisto iz planine pod Golico, je pa to precej manj ljudi. Minulo nedeljo so morali cesto z Jesenic na planino pod Golico kar zapreti, ker ni bilo več kje parkirati. Ampak tudi, če greste od tu, je bolje med tednom, kot pa za vikend. Torej, akcija! V manj kot eni uri sem na planini Pusti Rok, 330 višincev ter 4 km so za mano. Sem sledil kar markacijam in šel po cesti. Tam je sicer še ena vzporedna pot, ampak je bilo precej blata in sem si rekel, ne, blata je bila letos dovolj na Medvedovih stopinjah. Je vredno še enkrat pogledati tisti video. Malo pod vrhom je en odcep s te makadamske ceste na strmo vlako. Skoraj sem ga zgrešil, saj tam ravno nekaj na novo podrtega drevja. No, če bi tam sledil cesti, pa bi prišel na sosednjo Belsko planino pod Struško in od tam nazaj po grebenu sem v smeri proti Golici. Zdaj sem torej na tej planini, pred sabo pa že vidim Malo Golico, Krvavko. Ta lep del poti je torej šele pred mano. Še 20 minut hoje po cesti z Pustega Rovta in sem tole na sedlu Suha, kjer se začne ta grebenska pot po Mali Golici, Krvavki, Golici, še nekaj metrov in začnejo se polja narcis oziroma ključavnic, kot jih imenujejo tu na Gorenjskem. Nisem vedel, zakaj tako ime, pa sem zdaj prebral na blogu V naravo, da to ime izhaja iz tega, ker jih čebele ne morejo opraševati, saj njihov cvet preozek, da bi čebela prišla do prašnikove, torej kot ena taka ozka ključavnica. No, pa jih gremo pogledat. Lepo dišijo tele ključavnice, ker tiste vrtne narcise nimajo vonja. Tole Mala Golica, 1646 metrov, 650 višincev je za mano, zdaj še na Krvavko pa na Golico, če vreme zdrži. Razgled na eno stran na Dravsko dolino čez mejo torej in pa na drugo stran proti Triglavu.
sem res potegnil vse do Golice, 1834 metrov je visoka, za mano je 8,5 km, 870 višincev. Tale grebenska pot čez Malo Golico in Krvavko mi je vzela približno uro, ampak se lahko raztegne tudi na 2 uri, če se ustavljaš in uživaš v teh belih poljanah narcis oziroma ključavnic. Na sami Golici jih ni, tam so na Krvavki ter na Mali Golici pod vrhom še zaprte, tako da mislim, da bodo zdržale vsaj še prvi teden junija. Malo se že obleči, ura pa ni še niti 9, zato je treba zgodaj. Zdaj pa se bom vrnil proti koči pod Golico in to pod pobočje nazaj do Pustega Rovta in izhodišča. Lepo je tule v pristavi pri telih ribnikih, super pa je bila tudi tale tura, nezahtevna za vse, tako kondicijsko kot tehnično. Skupaj sem naredil 16 km ter 880 višincev. Če vam je bil video všeč, stisnite like, zapišite v komentar. Naslednji 2 turi pa imam planirani na 2 drugih koncih Slovenije, na Pohorju ter na Primorskem, tako da še naprej spremljajte moj kanal.